Razstavljavci nudijo tudi kaj več kot samo golo prodajo. Podjetje X-Pro Nautica se med drugim ukvarja tudi z izposojo plovil, izključno na hrvaškem trgu in sicer pod blagovno znamko rentaboat.eu. Veliko veselje nam je, da lahko danes tukaj na Biogradu predstavimo eno izmed naših plovil in sicer gre za priznano blagovno znamko, ameriško blagovno znamko Rinker 200 MTX, motor 4.3 Mer Cruiser z 200 konjskimi močmi. Glede na samo dolžino Rinkera 6,35 m, gre za izjemno prostoren bowrider in sicer ravno zaradi tega značilnosti Rinkerevega trokrakega premca, ki pa hkrati zagotovo tudi izboljša samo plavno lastnosti plovila. Zraven te standardne klasične izposoje plovil nudi podjetje X-Pro Nautica še izposoja dodatne športne opreme, tako da se ta Rinker izkazal kot izjemno dober delovni čavn. Med drugim se ukvarjamo tudi z servisnimi storitvami in sicer lahko se pohvalimo, da smo pooblaščeni serviser za Honda Marine, Suzuki Marine, Evinrude, Mercury Mer Cruiser, Volvo Penta, mogoče sem še katerega pozabil, tako da res izvajamo ene kvalitetne servisne storitve. Sam feedback naših odjemalcev je bil to sezono izreden, zelo smo zadovoljni z samo sezono, glede na to, da smo prvič na tem hrvaškem trgu. Tako da to neka potrditev, da delamo dobro in da bomo v bodoče delali še bolje. Rad bi izkoristil še eno priliko, glede na to, da delamo na projektu oziroma zaključujemo en velik projekt in sicer največja nautična spletna trgovina, tako da bo možno kupiti od najmanjših matic pa vse tja do izvenkrvnih motorjev, tako da tukaj je vizija samega podjetja nuditi celovite nautične rešitve. Če želimo brezkompromisno plovilo, ki je sposobno pluti v praktično